Lukas je pa začel jokati, ker je zagrabil za ono Prevajali so svečko, kavo ne? svečko. Kaj vredi zdaj? Jočo bloha. Petka, petka. Meni zdaj petko. Sveče je prižigat, ne? Na grobe gremo! Poglejte, kako smo oblečeni v kratkih rokavah, zunaj je 22 stopinj, tak toplo še pa za 1. novembra ni bilo, jel? Ti se tak ne spomniš, da si bil tak mali lenček, ti si, tebe še sploh ni bilo, vedno je bilo mrzlo, bundami smo hodili. Kaj se dogaja? Kaj se spreminja našo vreme, slučajno v hollywoodsko vreme, vete ono, 20 stopinj? Si predstavljate, da bi bilo 25 stopinj za Božič? Ne, Lukas, ne take bedarije govorim. Hočemo imeti snegeca. Ki so tiste pristne zime, ko je stiskalo, ko sem bil tak mali, tako lijan, pa Lukas, ko sem vun pogledal, taki cajt je že bilo metar snega. In si odprav vrate, vun se vrgu, snežaka že naredil. Pol si pa šel sreče prežigat na grob, jel? Mamico čakamo, mamice še ni tule zele. Mamice še ni prazen ziček, jek, čakamo pa pride. Olaj, da prije počasi. Tic, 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 tic. Tic, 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 tic. Njuu, mam je prišla. Čujka, sveče si vzel? Dolgo smo te čakali, seveda smo vzeli. Te sem mogla iče kakat, pa nisem mogla kakat, tako da zdaj pričakujem, da me bo med potjo kakat. Wow, hvala za informacijo. A few moments later. Liam, boš prežgal svečko? Evo, takle bomo nadala. Tak. Tak bomo nadala. To boš prežgal, ne? To znaš prežgat? Ma skup? Evo, stisni. Daj. Jako boja. Ja si pošla tam svečko? Evo. Evo, smo prežgali. Lukas je pa začel jokati, ker je zagrabil za ono svečko, ne? Kaj vredi zdaj? Jočo bloha. Petka, petka. Meni zdaj petko. Sem už zamedla sveče. Ojoj, to te sveče, jel? Da si je zmislil tav. Kaj gardo pogledal. Pa prvo pokapelišče smo dali skozi, skoraj brez poškod. Skoraj. Lukaj so malo, je roko odneslo, el? Ja ne, malo ga je speklo, ker je šla ta tanko ne bi smel, ne? Vroče sveče. Ja, tak da, zdaj pa, kaj še imamo zdaj, še dve lokacije moramo obdelati. To je pa Prehova, pa Ložnica. Prav babici bo pa Lukaj sprežgal. Opa, boš? Ne, sprežgaj, kak bo Lukaj sprežgal? Evo, Lukas bo prežgal. Sta prežgala? Evo, sva prežgala. Superca, bravo. Bravo. Tak. On pa dali tu svečko. Liam, ti pa daj pokrovče gor. Ja pa gremo kamo, zdaj pa je mar Monika še nared, ne? Buče smo še pozabili. Buče! Ene buče bomo si zrezali, ne? Kar to tole? Kaj boš naredil ti? Kako glavo boš naredil? Ono, ful tako. Ali kaj boš narisal gor? Kaj boš naredil? Kako? Tako bo žalostno. Žalostno? Zakaj pa ti žalostno? Se je tako blip je naredil. A ja, blip je naredil. To je oni, ko ga gleda na YouTube spet. Liam je rekel, da bo narisal bučo. Kak zgleda buča? Oranžna. Oranžna zgleda buča, ne? Aha. Tak? Pa repe, kam moraš tisti ga bo narediti. Evo, pa si naredil bučo. Tako ona buča, kaj si ja da... Lukas. Lukas je tudi naredil, evo, to je pa njegova buča. Ta. Liamček, že reže, možgane treba um potegnet. Lukas bo pa, lej s kakem nožem pa Lukas dela. Ne boš, s tem topim, mami, mami, ti se matra, s tem topim nožem. Tako ni TikTok, no, ko smo se premenila, kak je... Sjak, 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 ne topi kot! Sjak, sjak, sjak. Ne, zdaj si bolnič na muđu. Če pa, tak je že on delal, jaz bi tudi nareši samo tako. Ne, evo, Liam je bil najbolj pameten, tako lepo ven, pa bo dal tole notri. Toto oko čaki, evo, pa imaš eno okico. Evo, ena očka, zdaj pa še druge, tak ne reče, boš mogo. Oma pa pomaga Lukasjo, vun možgane zdobit. Mami, pa ti rekla, da rabi pomoč samo. Tu. Junija, dobi. Jaz čakal, oma meni pomagala bo. Da bo pucala možgane, jel? Oma bo pomagala.
Evo, Latis je pa zmislil, da bo naredil larvo. Larvo unega polžika, če ste gledali, kaj risanko, ko se plazi po tleh, pa delam... Ej, to kak je ta topo. Kako boš te s tem? Možgančike. Evo, Oma pa, pa še malo pomaga. Liamčko, Liamček je probal narisati uste neke take. Da bomo pa videli, kako bo to izpadla njegova buča. A few moments later. Pa smo končali z našimi bučami. To je pa Sanin Batmanov nos pa Spider-Manov oke. To je od dedija. Dedi zrihtal pa Liam skup, to sma z Liamom zrihtala. To je pa Liam sam jo naredil za pomočjo Ome. Yeah. Oma je v bistvu rezala, no. To je pa od Lukasa, da se vidi. Lukas. Oma še pa dokončuje, da vidimo, kaj pa Oma naredila. Oma pa, kaj pa delaš ti? Afriško nije, no. Afriški artefakt, ali kaj živno. Totem, ja, točno. Ja. Zdaj pa še tako vsako leto ponavadi zunaj. Moramo malo okolico ukrasiti. Evo, oni ga imamo že gor na onem duheca. Tu pa še malo toto okolico še zrihtamo. Tak da... montaža. Zdaj se lepši vidijo. Lukasova, Liamova pa Atjova, Liamova, to je dedijova, to je moja, o, so ta je bi naj bila larva, ampak zgleda kot neki čuden klon. To je mamicina, to je pa, o, Omina, Omina je pa res kot neki, neki iz uniga, kaj še uga uga. O, naj bi bila moja larva, z zobami, pa so tim okami, niti malo ni podobna, ampak ajde, rečemo, da je uspelo. Tak ne, danes je pa drugi dan, 1. november, ne, Liamček, Lukas, smo se kar zunaj zelo odločni, da njemo nič kuhali, gremo kar v Mekiča, lepo malo cmučknemo. Nagece, babamo, jaz smo si celo vrečko nabavili. Nagecov, 20 nagecov, burgerov, ne jim sanja še neki krispi mekvrepe, Coca-Cola, ne. Mami, če se čakamo, ne? Ja. Kam je šla? Lula je šla, ne? Ja. Ja, in sanja je kriha prišla, ja pa bo popapčala, jo bi pina punčka papala. Naroči si meso, tako pravo deklina. Prav, dekli ne jejo meso. Tako ljudi, hvala, da ste gledali današnji vlog. Upam, da ste uživali tukaj, ko smo mi. Obvezno stisni en like. Naroči se na naš kanal, če še nisi. Kaj da fuck delaš? Ne, ne smem se pohecat, ne? Kaj? Se lahko pohecam? Ja. Rečem, če pa nisi, pa vzami mami kartico, ne smem, ker te bo. Ne, ko si pohecat. Ker bi reklamo za OnlyFans delala. Ljudi, fajn se smete, uživajte. Vidimo se krk malo do takrat pa. Uživajte. Ko se smete. Pa obvezno ne mi pozabiti kikifamily.shop, naroči si svoj hoodie. So now, that a